Vele slalom v letošnji sezoni je bil identičen. Tina je vodila po prvi vožnji in potem v drugi to prednost ohranila. Toda danes je treba upozoriti na eno stvar. V obeh dosedanjih veleslalomih sta tekmovalki, ki sta bili drugi po prvi vožnji, odstopili. Danes bo torej Tina morala pokazati vse svoje znanje. Toda tolikokrat smo v letošnji sezoni že poudarili, da je Tina v vrhunski formi, da je samozavestna, da je sproščena, da je fizično izjemno pripravljena in da ima v vrhnjem delu proge 64 stotink prednosti pred trenutno vodilno Viktorijo Rebensburg. Če bo Tina tako nadaljevala, potem se bomo znova lahko veselili. Ana, je sploh kaj dodati ob tej predstavi? Ja, zelo dober začetek, agresiven pristop. Jaz sem v bistvu fascinirana nad Tininim smučanjem, toliko samozavesti, kot jo ona premore ta trenutek. Mislim, da jo nobena v svetovnem pokalu, je dominantna v teh disciplinah in glede na to, da je v prvi vožnji izjemno dobro smučala v tem spodnjem delu, bomo videli, kaj se bo zdaj zgodilo v teh zadnjih nekaj zavojih, ki so postavljeni še nekoliko bolj zaprto. Tudi to bi morda Tini lahko ustrezalo in poglejmo, kaj se bo zdaj zgodilo. Če ne bo napake, mislim, da bo to nova zmaga. Tina Maze hiti novi zmagi naproti. Ali bo to dovolj? Bo dovolj! Le 8 stopink, toda Tina Maze je še tretjič v letošnji sezoni zmagovalka veleslaloma za svetovni pokal. Tole je bilo bistveno bolj tesno, pa morda zaradi tega še bistveno bolj sladko kot na prvih dveh veleslalomih.